Lepo zdrav vsem skupaj na redni novinarski konferenci pred tekmo petega kroga glavnega dela Evropske lige prvaki. V petek v Ljubljani gostijo igralke skopskega Vardarja. Danes bomo z vami, tako kot na vsaki novinarski konferenci, moje leve vodje strokovnega vodstva, doktorica Marta Bon. Danes nam družbo delata tudi vratarka Sergeja Stefaniš in krožna napadalka Sanja Gregorc. Tako kot vsako novinarsko konferenco, najprej beseda doktorici Marti Bon, nekaj zadnji tekmi pa nekaj za naprej, prosim. Lepo držo v mojem imenu. Ja, torej smo v takem zanimivem obdobju kot ekipa, recimo, da se krepimo v takih hudih, mislim, hudih, so še hujše stvari, no, v zahtevnih stvarih. Krepimo se, upam, da nas to krepi. V tem, ko pač prenašamo poraze v glavnem, še bolj se pa v tem, da se čim hitrejš, kakor se da, prilagajamo na spremembe, ki so res ena velika stalnica v tej sezoni. Dejstvo, da ni enostavno, je kar, moram reči, zelo, zelo, zelo zahtevno. Ampak kljub vsemu je tudi nekaj dobrega v tem. Tudi v tej tekmi, ja moram reči, no, da jo jaz ne jemem, tako kot so bili nekateri zapisi. Tudi kakšne ekipe, ne vem kje, so že proti Krimu zgubile za tako razliko, pa nismo govorili o polomu. Pač, normalno, da bi želeli ene stvari boljše izpeljati, da bi želeli biti bolj povezani. Tudi je res, da so nas ene spremembe bolj dotaknile se, ko bi se mogoče nasmele, ampak pač delali bomo naprej. Za tekmo proti Vardarju v petek, kar hitro se nam to dogaja, dve noči na avtobusu, danes tekma, mi grede bo petek in spet ta tekma, torej itak se pripravljamo po ustaljenem redu, delamo video analize, ampak mogoče bomo malo skrajšen, glede na to, da kar nekaj igrav dobro poznamo, tudi igro Vardarja. Poskušali bomo zdaj spet vzpostaviti igro z drugim srednjim. Upam, da bomo potem čim bolj uspešni, kakšnih večjih sprememb v ekipi itak ne bo. Zdravstveni status je približen tak, kot je bil. Oziroma Lara Hrančič bo zdaj znova postavi. Vse ostalo pa bomo pa videli. Nisem bila zelo konkretna, mi je prožal, da moram biti. Ok, hvala Marta. Prosim še nekaj besed. Najprej se Gejo, pa potem še Sanja. Živjo, tudi z moje strani. Ena čaka nas v petek tekma. V Vardarju pa če bi sigurno za nas en boleč poraz, igramo zadnjo tekmo pred domačim občinstvom in naša želja je, da se pokažemo najboljši luči. Hvala, Sergej. Sanja, kar s tebe prosim za nekaj besedja. Ja, pač zdaj igramo z Vardarjem. Mislim, da ne moramo ponoviti tega, kako smo odigrali v Vardarju, tako da pomembno se mi zdi, da se borimo in da se ne predamo in da pokažemo najboljšo predstavo. Ok. Hvala lepa za te uvodne besede. Zdaj pa predajam kar besedo in z vprašanji na dan. Izvolite, dobro prvi.